pri nas se poleg pridelave vina ukvarjamo tudi s turizmom, kar je nekako razumljivo, vse vino gre z roko v roke v turizmu, za turizmom. In k nam prihaja veliko skupin, veliko obiskovalcev na degustacije in prihajajo zato, ker smo nekoliko drugačni. To drugačno smo hoteli še poudariti in smo v letošnjem letu pripravili 3D animacijski film, ki na tak preprost, izobraževalen, poljudno-znanstveni način pove, kako nastane iz sonca grozdje in iz grozdja moški vin. Namenjen je vsem skupinam obiskovalcev, z njim pa tudi ciljamo na mlajše obiskovalce, predvsem dijake, tudi študente, ker je izobraževalne narave, na vse zadnje pa mogoče ne bi bilo nič narobe, tudi če bi se osnovnošolci srečali s tem, saj nas ne sme biti sram, da je pri nas doma vinska kultura. Vinska kultura v pravem pomenu besede, mislim.